Kako se pogovarjati z otrokom o problemu spolne zlorabe na varen in pozitiven način? Prave priložnosti in prave besede. Za pogovor o nasilju in zlorabi izberimo prave priložnosti, ki so lahko del vsakdanjih aktivnosti. Uvod za pogovor z otrokom je lahko na primer risanka, pravljica, televizijska oddaja iz otroškega programa in podobno. Prave besede so besede, ki so pozitivne in varne. Na primer, primeren dotik, dotik, ki ni primeren, dobre, varne skrivnosti in skrivnosti, ki niso varne. Govorimo lahko o občutkih, s katerimi se v primeru spolne zlorabe sooča otrok. Dotiki, ki niso primerni, otroku niso všeč, ob njih se počuti neprijetno, lahko ga je strah, sram, je žalosten. Pomembno je, da otroka okrepimo, da zaupa svojim občutkom in mu sporočimo, da nam o njih lahko pove. 3 posebne pravice: varni, močni in svobodni. Izhodišče za pogovor z otrokom je lahko sporočilo, da imajo vsi otroci pravico, da so varni, močni in svobodni. In koncept 3 osnovnih samozaščitnih veščin: reci ne, če lahko, pojdi stran, povej odrasli zaupni osebi. Krepimo otrokove moči. Ko se pogovarjamo z otrokom, je pomembno, da smo mirni in sproščeni, pozitivno naravnani na otrokove moči, veščine in ne na nevarnost. Pomembno je, da krepimo otrokovo zaupanje vase in v zaupne odrasle osebe. V pogovoru se osredotočimo na to, kaj lahko otrok sam stori v zanj ogrožajoči ali neprijetni situaciji. Tvoje telo ima pravico, da je varno. Pomembno je, da se otrok zaveda, da je on gospodar svojega telesa in da lahko postavlja pravila, da bi zaščitil svoje telo. On je tisti, ki ima pravico in dolžnost skrbeti za svoje telo. Pogovorimo se o intimnih delih telesa. Če tema spolnosti ne bo tabu, se bo otrok lažje obrnil na nas in nam povedal o morebitnih izkušnjah neprimernih dotikov ali zlorabe. Z otrokom se je pomembno pogovoriti o tem, da se včasih lahko tudi nekdo, ki ga otrok pozna in mu zaupa, želi dotikati njegovega telesa na način, ki mu ni všeč in ga prizadene. Taki dotiki niso v redu, so neprimerni, niso varni dotiki in so prepovedani. Nihče nima pravice, da se na takšen način dotika otrokovega telesa in njegovih intimnih delov. Prav tako ni prav, če kdo želi, da se otrok dotika njegovih intimnih delov telesa. Dobre, varne skrivnosti in slabe skrivnosti, ki niso varne. Pogovorimo se tudi o skrivnostih. Skrivnosti so lahko varne, dobre in tudi slabe in nevarne. Z otrokom se pogovorimo o razliki med varnimi skrivnostmi in skrivnostmi, ki niso varne. Dobre, varne skrivnosti so na primer rojstnodnevne zabave, presenečenja, darila za nam drage ljudi. Zaradi teh skrivnosti otroka ni strah. Zanje ga nikoli ne zavežemo, da jih ne sme nikomur razkriti, oziroma mu ne zagrozimo, kaj se bo zgodilo, če jih bo razkril. Zaradi slabih skrivnosti, skrivnosti, ki niso varne, pa je otroka pogosto strah, počuti se neprijetno, lahko ga je sram, lahko je žalosten. Pomembno je, da o teh skrivnostih otrok vedno pove odraslemu, ki mu zaupa. Otroku moramo povedati, da nikoli ni prav, da se nekdo dotika njegovega telesa in pri tem želi, da to ostane skrivnost. Povej zaupni osebi. Z otrokom se pogovarjajte o tem, komu vse lahko pove, če se ne počuti dobro oziroma varno. Skupaj naštejte njegove zaupne osebe, na primer mama, oče, vzgojiteljica, vzgojitelj, učiteljica, učitelj, dedek ali babica, sosed, soseda, starejši brat ali sestra, ki bi jim lahko povedal
o izkušnjah nasilja oziroma zlorabe. Zaupne osebe so vsi tisti, ki jim otrok zaupa, ki ga bodo poslušali, mu verjeli in pomagali. Otrok potrebuje več zaupnih oseb in ne le staršev. Dobro se je pogovoriti tudi o razliki med tožarjenjem in tem, ko nam otrok pove, da se mu je zgodilo nekaj, zaradi česar se ne počuti varno, ga je strah, mu je neprijetno, nerodno ali je žalosten. Otroci lahko namreč dostikrat oklevajo in ne povedo odraslim, na primer v vrtcu, šoli ali doma, o neki neprijetni izkušnji ali stiski, ki jo doživljajo, ker jih skrbi, da bi drugi to označili kot tožarjenje. Otroku pojasnite, da gre za tožarjenje, ko pove staršem ali nekomu v šoli o ravnanju drugega otroka samo zato, da bi ga spravil v težave. Ni pa tožarjenje, če pove, kaj se je zgodilo zato, da bi pomagal sebi ali nekomu drugemu, da bi bil varen, da ga ne bi bilo strah, da ne bi bil žalosten. Poveš mi lahko o vseh problemih, ne glede na to, kako neprijetni, veliki ali zapleteni so. To je za otroka zelo pomembno sporočilo. Pomembno je, da nam otrok zaupa, da se lahko z nami pogovori o vsem in da ve, da ga želimo zaščititi in mu pomagati. Otroci so pogosto prepričani, da jim nihče ne bo verjel, če bodo povedali o nasilju, o zlorabi in da bodo zaradi tega lahko v težavah. To je tudi ena od groženj, ki jo storilci uporabljajo, da bi ohranili skrivnost o nasilju oziroma zlorabi. Pomembno je tudi, da ima otrok občutek, da ga ne obsojamo, da ga sprejemamo, ne glede na to, kaj se mu je zgodilo. Poudarimo tudi, da otrok ni odgovoren za dejanja odraslega.